Jakol, se vas je tukaj zbral? Zdajle vidim, Marjeta, zdravo. Evo, Ivan, Simon. Kar nekaj znanih obrazov. Pa še ahtat moram. Evo, koliko vas je? Kaj vas je sem pripelal? Vi vete, kaj se bo kaj dogajalo? Jasmina, zdravo, zdravo. Vete? No, vam bom jaz povedala. Jaz sem Uršula z Marija Graca. In danes mata Španova Mici pa Ferdo 45 let poroke. Ja, ja, kar en aplavz. Lahko, lahko. Ja, ni malo cajta to, ni malo cajta. Sicer men ni jasen, koliko je lahko Mici zram Ferdo tako dolgo zdržala. Njan gre sem del po glavu. No, se ona je pa tudi svojega denarja vredna. Ker oštra gospodija. A ja, jaz sem dekla, tam, pri teti hiš, no. Ja, kaj sem hotela reči? Drugač pa pripravljajo se na veliko slavje. Kakorkoli taka, kakršna sta, ampak otroke sta pa lepo vzgojila. Sam so se raztepli po celi Sloveniji. Moram kar povedati. Dajmo tule malo mimšla. Evo, takle. Tak je scenarij. Ta najstarejši Marko, njega so v šole poslan. Samo on je pol svojo ljubez najdu v Prekmurju, tako da je svojo tinčko zdaj tam užejen. Zelo bliz je šel pa pol ta drug, to je pa Peter, ko ima pa Jožico, on je pa na Goričkem, v Vučji Gomili. Vete, kje je to? Nekateri vejo. No, dober je. Ja, pol je, Franček, on se je poročil z Veroniko. In vete kam? V Belo krajino. Sej, malušno mlado ženo, nič ne rečem. Sam tak je, po moje, je škorne doma pozabil, same deklete ima, same deklete. Sam je pa zelo ponosen na njih, vse so fajne, bojte videli, bojte videli. Ja, pa je še, no, edina hčera, Jerca, ta je šla pa na Koroško, je Ivana vzela. To je na nekem takem velikem gruntu. Pravijo, da je prava gospa, da jo imajo radi. Se pa kar nos, se vidi, da je veliko denarja. Že dva dni je tukaj, pa mami v kuhin pomaga. Ja, no, ta najmlajši, Tinček, je pa ostal doma. No, on si je pa tudi že najdel Ančko, pa pravijo, da se bo ta vzela drug let na zimo. Ja, tak nekot. Neč, zdaj sem se že kar zaklepetala. Moram iti pomagati pa delati, ko se mi zdi, da že slišim. Po moje bojo še tudi kakaj sosedi prišli. Jaz ne vem. Grem kar noter. Grem kar noter. Naj vam spremlja Bog. Večni Bog, naši mili, naj vam
pravo da, da bi vsi dnevi srečni bili, to vam želimo iz srca. Naj vam daje ure, zdrave, jasne za življenje ti, ko vam življenje ugasne, Bog vam naj raj podeli. Smo slišali, da imate, da nekaj praznujete, pa smo se malo odglasili, no? Ja, res je. Ja, pa na zdrave. Ja, prav ste slišali, prav. Moja Micika smo že kar dolgo skupaj. Ja, smo že kar nekaj let, no. Pa smo se odločili, da bomo reko sreče, da moja bi praznovala. Lepo, da ste pa še kar stopite note, pa se bomo posilili, pa vam malo na zdravju. Redo? Zdravju! Pa da ne bi sam pil, bi lahko enke tudi zaplesal. Da se maj tudi lepo spuca, se vidi, da nimate tam mlade brhiše, ki splašno. No. Pa bi mi pa lahko pomagala, da vam malo zaplesal. Ferdo, ti kar pet plesat, mene pa tujk kolen boli, ne mora biti. Ti, Matjaž, pa ti jih bodo odpraha, če nje si pa špegle dolj, daj, če te kaj mod. Če si jih mnogo tako, ki zdaj več ne vidi. A res lahko grem, da boš jezna. Res lahko, pa ko bom jezna, no pet že vidiš, da te že čaka. Thank you.
Zahvali smo smo dis prek more sa take dolge ceste široke, ampak nikom ne prije. Zmeri se zgovarjam, zmeri se zgovarjam. Samo raz, pa pridemo. Bravo, ga hvala. Ja, aha, tule super ruč. Pa se malo znašo, ko pa kalaš se boje, kaj da lado malo ne, za tak moment prosim. Ja, ja prej more nas vi. Ko pače pa mamo, ste vidno mislila, da nas ne bo, no bo nas tak prazen, ko mata vidno. 45 let po roke. Ko si je? 45 let po roke. Ja, pa na njem mi prši, leže se sjela. Lepo, lepo. Ja, poglej, gibanco smo dobila. Ja, nema pa pač pojela. Pejte noter, pa se bomo malo vsjedli, pa malo nazdravili. Smo tudi otroke sabo preparali, nekaj smo pa slišali, da jih je že tukaj, ne? Ja, nekaj jih je pa že tukaj. Pridite še, vidite. Otroci so tukaj. A vam lahko otroci nekaj zapleše? Veš, da lahko, kar pokažte. Lepo, da. Mi se bomo ni se vsjedli. Februarja z Ivanom tlačta se no, a? Ne se ti je bi z nje norčevat,
Ona je že dva dni tuki, pa mamu kuhu pomaga, veš, vi ki tu priprave, ti neče da veš. Ja, Ivan je pa tudi tuki neče, ga boš videl, tako bolj velik je. A da, evo. A te kdo me iše? Ja, brat te iše, tu pa tu. Jastrca moja, bodaj, tako dolgo te že nisem vedel, se pa malo zrasla tudi. Veš koga, sam jaz nisem samo v kuhni. Nisi bilo? Ne, z mamo nismo bile same, še Ančka nama skus pomaga, tako da vsi vete, da bo ta boj še odboj dobili. Ta bojiš tam mlado. To se pa lepo. Ja, no ti, Marken, zdaj ti ime pove, ko pa tam goro prek voli, znate kaj plesa? Aj, znamo, pa bomo tudi pokazali, če žive, ne? Pa ma dajte, ja. No. Ali pa prej bomo to pokazali, bomo pa eno prekmorsko zapeli. Tako da dekline, izvolite. Thank you.
Dobro, da smo mi zdravom kumada. Da polapijemo enge, da ja te mama. Jakar, venta vam je vrođaj. Ja budeš! Ja budaj, lej! Ja praci, si ne prišu! Ja smo spetno zadnje! Se, senče ste sadrta zadnje, sam te ste peršili. Ja za spogledu te naše otroke, kojeg su zarasli, svih skvrt stala ne bi. Su pa lepe, ne, ne su lepe. Ovi su lepe, će se su sve rači. Pa pa naš Hrištov na grez. Skvar verjamem. Zdaj se pa vsem pa nazaj. Oni bo pa zaplesali, bo te vedla, koliko bo plešejo. Japonce naše pa kar pokažte. Ja. No, pa neki smo vas petli tudi, čestitke obema. Hvala, hvala. Ja, bela krajska pogača, kak je lepa. Pa kar punce. Ja. Tam ne dama, ve. Tule, dejte, tule. Tule, ne, ne, ne. Vse je na to dlako, boj. Tu pošto. Aj, zelena je vsa. Pete, trikrat skus, sve ruža, ruža, krunka je naša.
Igraj kola, srce spasna čita, srce spasna čita, mi ne
Poglejte, kaj sem pa jaz najdo. Ja. Stopite malo, prite malo prej, pa se tudi sedite. Pa povejte, kak je tebi to, da ste za vahtarja bili. Ker take puše ne delajo več, kot ne bom. Ne bom, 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 En malo črnega pulska. Bolj daš gor, en malo črnega popra, na drobna rezika. Pa na drobna rezika iščeti, pa svisko grobo sol, svisko grobo sol si zapolno. Bolj pa to vse skup zaklati z drobnem znebim ciglom. Pa malo črnega pomirja, pa to vse skup zaklati in puša je napravljena. In stati puši smešno v nekaj druge kapra. Ne, pa nisem sam pušil, tijelo sem živ, če pa se boji do kava kruha, pa je na zelenke jahtuša. Prijde v druge, jedan dajma taka lepa mesečka, dvoj, tu se djelen se u koji vidim. Pa mal jem, pa mal pijem, pa se mislim, sve sve pa to se bodo vjerne, ko vjerne, gdje ja sam sam. I pa maj za kliku. Kaj reke se, pa hladam, pa smišim. Ma, ma, res, res. Jaz se poslušam, koči gor, se skrije noter, da ter se pa čakam. Počest mi je pa en oblak mesec pogrel. Res neč videl. Ja, sem bil videl. En taj čakam, čakam, tudi taj bo pa bo. No pa se pa tega hitro zedrič. Pa ga je videl, da 10 metrov gre pred menoj, pred meni. Pa grud je reze, pa ga je zramo v koš meče. Jaz ga kar čakam, prej je pa ti, res, se pa zavljen. Pa kaj veš? Pa je počal tam! On se je povrlo, povira sa, pa tres, jaz pa za im. Slipa tres, pa smo ga spustil. I pove, en kje, da se ne nari posiru. Thank you.
Ženila, pa se ne naučita. Imate prav, mama, pet, a ne bih bila. No, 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 pet. Thank you.
točke za pleso. Zdaj ne vem, je dal bocen kjer za pit. Evo ti. Kaj imajo, kot imajo. Ja, tiček, tiček, tiček. Moje čiste je moj sremote za domače. Na zadnjo uro se spolno malo. Ti bi tudi kar sam plesel. Ja. Ti en, ki ti, da mi se bomo pa prav. Ajde. Zdrave. Tam už ta je zima.
Thank you.
We are the champions.
pa doan se palvamo čisna čveč ku švala kozi tu. Ha? Ha? Pa bi se lahko švala, ha? A kotri bi lahko tudi rešil, ker bo bojem mrzla noč. A tu pa, ja. A? Je še kar minus, ja. Ja, bo, ne? Boj se bomo pa stisniti. Ja, ne, da. Yeah!
Sem dala pa špegle gor, bo pa malo bolj resen. Dobar je. Ste videli tato Lešpanovo familijo, koliko so vsi lepi? Pa se moja fajn, ste se vi tudi imeli? Ja. Koliko pa to pokažete? Zdaj pa tanci, dejte se tak zložiti, lepo v vrsto, jaz bom pa še nekaj povedla. Takle. Smo prišli do konca, mama Mici pa ata Ferdo sta proslavila 45 let, prišla je, so prišli vsi otroci, pa vnuki, pa sosedi, skratko vsi. Ja. Tako, na tak način smo tanci danes proslavili 45. obletnico svojega društva. Sledi so v življenju zelo pomembne. Vsaka stvar v našem življenju pusti na nas sled.
Vsak izmed nas pusti sled na sočloveku okolici. Skupek vseh sledi smo mi. In biti član društva, kot je kulturno društvo Anton Tanc, pusti sled na vsakemu izmed nas. Prav gotovo ima močan vpliv na to, kar smo. In vsak izmed nas je pustil sled v vsej zgodovini obstoja našega društva. Sledi so se povezale v eno skupno zgodbo. Zgodbo vseh 45 let povezovanja in druženja, pa tudi odrekanja. Predvsem pa tkanja prijateljskih ali celo družinskih vezi. Vse te sledi so krive, da smo mi danes, ki stojimo pred vami, in vsi tisti, ki jih ni, pa so kdaj bili, družina. Velika Tančeva družina. Zdaj pa tak. Zdaj bomo pa končali s pesmijo, ker vi ste že žejni, lačni, ker mi smo novo dojedli, vi pa niste nič, pa pil tudi ne. Tako da zdaj bomo še Tančevo himno zapeli, pa pa res ne idi kar domov, tamle se ostavite, pa bomo še pol nadaljevali. Velja?